Tretje vprašanje. Vprašal bi za hernijo diskcij v predelu križa ter nasploh težavami s hrbtenico. Kako lahko tukaj AIQ metoda pomaga in na kak način se sprocesira vzrok oziroma kako simptome, ki se sprocesuirajo tekom vaj, obvladovati in jih ozemljiti. Katera delavnica oziroma program je priporočljiva za hrbtenico. Diskus hernija je v bistvu posledica dolgotrajne, običajno, ne vedno, ampak lahko je tudi poškodba, ampak večinoma so pa vzroki te, da je kronično dolg časa povišan pritisk v hrbtenici oziroma na hrbtenico in zaradi tega kronično povišanega tlaka, ki pritiska hrbtenico in stiska hrbtenico skupaj in odsotnosti dekompresije oziroma sproščenosti, ko se hrbtenica sprosti in razširi, pride do toliko velikega pritiska na gel, ki je v notranjosti medvretenčnega diska, da lahko ta gel prebije sam te kot drevesnica na drevesu so taki krogi, prebije to čez in se izlije ven iz področja medvretenčnega diska, kar pa če recimo se usmije, če pride prek v živčnik, hrbtenični kanal, povzroči potem izjemno močno bolečino ter lahko tudi začasno ohromelost spodnjega dela telesa. Torej, govorimo spet o spremembi strukture in to konkretni spremembi strukture, za kar je treba se spet obrniti na zakaj, kje je prišlo do tako močne spremembe funkcije hrbtenice, da je kljub izjemni odpornosti hrbtenice, ki lahko prenese ogromne obremenitve, ne smejo biti pa kronične in trajne, ampak mora biti dinamična obremenitev, kar pomeni, da ima in povišan pritisk in povišan pritisk na hrbtenico in potem sprostitev. Zakaj je prišlo do take in tako močne in tako dolgoročne spremembe funkcije hrbtenice iz dinamične prenašalke obremenitev v kronično prenašalko obremenitev, da je prišlo do hernije. In pri vseh strankah, s katerimi sem delal, pa jih je bilo ogromno s tako težavo, ki je ena od bolj pogostih, je bil problem vedno enak in to je kronično povišana zakrčenost mišic hrbta, še posebej v ledvenem delu hrbta in kronična povečana napetost oziroma kronična povečana napetost mišic trebuha. Torej je oseba bila med prsnim košem in medenico tako po zadnji kot po sprednji strani stisnjena skupaj. Običajno se tudi ko začne to biti malo bolj resno, se pride tudi do zakrčitev stranskih mišičnih sten trebušne votline in potem oseba sama sebi z povišano napetostjo mišic, ki povezujejo prsten koš in medenico, rine prsten koš dol proti medenici, medenico pa z mišicami vleče gor proti prstnemu košu in hrbtenica, ki je v sredi, ki je vmes med prstnim košem pa medenico, je seveda pod vedno večjim pritiskom in ker je zdaj ta napetost mišic kronična, je tudi pritisk v hrbtenici kronično povišan in potem s časoma pride do dovolj močne in dolgotrajne kronične spremembe funkcije hrbtenice, kar pomeni je pod kronično velikim pritiskom, da more priti tudi do kronične spremembe same strukture in dobite hernijo. Dostikrat seveda protruzija ima pa podobno stvar, samo da tam je še disbalans med levo pa na ena stran je bolj stisnjena kot druga in potem hrbtenica v bistvu zamakne in porine vretenca v eno stran ali v drugo stran. Samo hernijo se rešuje šele potem, se AIQ je smiselno dodati, če jo že imate, sploh če boli, šele po operativnem posegu, se pravi, ko se medicinsko ali pa operacijsko odstrani ta izliv gela v živčen kanal in se to uspešno sanira in uredi tudi skozi fizioterapevtsko rehabilitacijo.
takrat se v bistvu je najbolj primerno dodati učenje AIQ metode, zaradi tega, da se oseba zavestno začne zavedati, kakšno napetost ima v tem delu telesa, se pravi med prsnim košem in med medenico. To se dela tako z učenjem AIQ metode kot z učenjem AIQ dihanja, ker seveda dihanje pri osebi, ki ima kronično povišen tonus trebušne votline, ne more biti učinkovito, zakaj sem že razlagal tudi v prejšnjih vprašanjih vezanih na pravilno dihanje. In bolj ko začne čutiti, bolj ko povečuje zavedanje, v kakšnem stanju so mišične skupine v tem delu telesa, bolj lahko povečuje tudi motoričen vpliv na spremembo mišičnega tonusa v teh delih telesa, in bolj ko lahko spreminja vpliv, bolj lahko zmanjšuje kronično povišen tonus in ima ta tonus dinamično povišen, takrat, ko je pod obremenitvijo, ga dvigne, ko delo opravi in so stvari v redu, ga pa sprosti. In na ta način v bistvu začne povračati normalno funkcijo hrbtenice, kar pomeni, da potem tudi po operaciji je zmanjšana verjetnost, da se bo oseba vrnila v povrnitev nepravilne strukture, da se ponovi hernija v istem delu, v ledvenem delu, ali pa tudi dostikrat se potem prestavi gor na vrat, ali pa se preusmeri na kolke ter kolena. In na tak način v bistvu se oseba nauči zavestno spremeniti motoren vpliv na mišičen tonus, kar pomeni, da ga lahko zmanjša. S tem se mu poveča spinalen zasuk med medenico in prsnim košem, ki je spet pogoj za normalno funkcijo ledvenega dela hrbta. Seveda morate pa tukaj razlikovati med tem, ali raztegujete te mišice z raztegovanjem, ki greste v spinalno rotacijo, ali pa v bistvu dinamično spreminjate mišičen tonus mišic leve in desne strani, sprednje in zadnje strani trebušne votline, in v bistvu ta spiralni zasuk dobivate skozi spreminjanje mišičnega tonusa, za katerega ne potrebujete raztezanja. Sestavni del pristopa pri urejanju ali pa zmanjšanju verjetnosti ali pa preprečevanju ponovitve hernije je pa tudi, da oseba bistveno dvigne občutek in zavedanje, kakšno je stanje v nogah, se pravi, da zmanjša senzorno-motorno amnezijo v stegnih, ker vedno se je pokazalo, da če oseba ne čuti dobro stegen, potem v bistvu tudi ne more dobro čutiti obremenitve, pod katero je in koliko dolg je pod obremenitvijo. In seveda, če tega ne čuti, potem pretirava, more pa, če hoče obremenitev prenesti, dvigniti mišičen tonus trebušne votline, kar seveda poveča pritisk na hrbtenico in je pripeljal zaradi tega tudi do hernije. Tako da mi pri AIQ-ju stegna dojemamo kot senzorje pritiska, senzorje obremenitve, kolena pa kot varovalke, ki so narejena tako, da če je obremenitev prevelika, da kolena popustijo in v bistvu tako kot elektrijo, tako krog v hiši varovalka zaščiti pred pregorelostjo, tako da jo pri določenem obremenitvi vrže ven. Enako so narejena tudi stegna in kolena, da nas pri določeni preveliki obremenitvi ali pa obremenitvi, ki predolgo traja, vrže ven, pokleknemo, popustimo in takrat v bistvu kolena in stegna zaščitijo hrbtenico. Če pa oseba ne sme, ne zna ali ne more ali noče imeti tako funkcijo stegen pa kolen, seveda pa je tako, ko bi varovalko dal iz toko kroga ven, pa žice direkt zvezali in bi pol gor priklopili preveliko breme in bi pol prišli do tega, da bi vam skurili inštalacijo in to bi bilo podobno stanje kot pri herniji. Tako da z AIQ-jem se to uspešno da urejevati. Še enkrat poudarjam, ne da pozdravite hernijo, ki je že aktivna in boli, lahko, če je manjša, če ste jo pravočasno zaznali, pa še ne povzroča kronično bolečino, se da že takrat tudi bistveno pomagati s tem, če je oseba pripravljena
se učiti AIQ metodo in spremeniti odnos do časa, do sebe in do bremen. Drugače pa po tistem, ko se to operira in uredi rehabilitacija, je pa najbolj primeren čas, da se potem z dodajanjem AIQ metode v rehabilitacijo zmanjša verjetnost ponovitve oziroma prepreči ponovitev ali prestavitev hernije na prestavitev težave, ki je povzročila hernijo na kateri drug del telesa. Kako sprocesuiramo oziroma kako simptome, ki se procesuirajo tekom vaj, obvladovati in jih ozemljiti pri herniji. Glede na to, da je glavni razlog preobremenjenost, izguba občutka za preobremenjenost, ki je tako močna, da pripelje do take spremembe strukture, se tudi pri izvajanju vaj in učenju AIQ-ja, ki vodi v sproščanje teh napetosti, potem lahko pride ali pa skoraj vedno pride tudi do premikajočih se bolečinskih jeder, se pravi pride do različnih bolečin, ki nimajo posebne logike ali pa pravila, ampak se selijo po telesu. Lahko pride tudi do tega, da oseba začuti močnejše ali pa bolečine, ki jih prej ni bilo, zaradi tega, ker je nujen del procesa zmanjševanja mišične napetosti, kronične mišične napetosti, tudi povečevanja zavedanja, kaj se v telesu dogaja, in se potem stanje, ki so bila prej prikrita z močno mišično napetostjo, ki je potem povzročila hernijo, začnejo tudi izražati, spreminjati, ter se jih začnemo zavedati. Zato je pa pri vajah pomembno, da primerno sodelujete z učiteljem AIQ metode ali pa dihanja, ki vas to uči, da boste razumeli, zakaj pozorno izvajanje vaj pogosto najprej stvari navidezno poslabša, čeprav v bistvu ne poslabša ničesar, ampak samo bolj jasno pokaže, kaj ni bilo v redu že pred učenjem AIQ-ja, in potem seveda z več občutka in boljšim zavedanjem, v kakem stanju dejansko imate telo in na kakšen način reagirate v določenih situacijah, se skupaj začnete vedno bolj z manjšo motorno amnezijo obvladovati in recimo lahko tudi ozemljiti, ker zato, da se ozemljimo, se moramo najprej prizemljiti. Za prizemljitev je pa nujno, da spremenite stanje stegen, kolen, nog na splošno, da oseba, ki je ozemljena in prizemljena, ve, da ima meje, ve, da ne zmore vsega, ve, da ni Superman, in da pač je potrebno tudi poklekniti, tudi reči ne morem ali pa ne bom, ne zmorem, nimam časa. To je pretežko za mene, ker je tudi del procesa, ki vodi v odpravljanje vzrokov za hernijo in s tem tudi preprečuje ponovitev ali pa razvoj hernije v hujšo obliko. Katera delavnica je priporočljiva za hrbtenico? V bistvu katerakoli. Vse AIQ vaje vključujejo hrbtenico, vse AIQ vaje, tako dihalne kot navadne, vključujejo zmanjšanje senzorno-motorne amnezije v predelu trebušne votline, ker je to to je središče izvora človekove življenjske energije, in na katerikoli delavnici, na kateremkoli programu se učite stvari, ki vam pomagajo dovolj dobro razumeti, zakaj do takih kroničnih stanj pride, kako jih odpraviti, kako jih zmanjšati, in v vsakem primeru bo program ali pa delavnica imela učinkovit, primeren učinek na stanje hrbtenice. Seveda so določeni programi, ki so namenjeni posebno za to, ali pa še posebej programi vezani na partnerski odnos, pomagajo pri izboljšanju stanja v hrbtenici, ker za to, da zmanjšate stanje hernije v telesu, v hrbtenici, je zelo pomembna funkcija pomiritve, se pravi, da se oseba pomiri in da dvigne učinkovitost svojih dejanj. To se pa najbolj učinkovito da narediti z izboljšanjem partnerske zveze, sploh vplivom ženske na moškega, ki
je lahko tak, da ga ona umirja, lahko je pa tak, da ga vznemirja. In zdaj, če ga vznemirja oziroma ga ne zna, noče ali ne more pomiriti, potem je seveda tlak v trebušni votlini kronično povišan, kar spet vodi v povečevanje verjetnosti za hernijo. Tako da urejevanje odnosov do sebe in tudi do partnerja in vzpostavitev primerne funkcionalne partnerske zveze, kjer si v bistvu moški in ženska pomagata, da lažje živita, da skupaj lažje živita kot vsak za sebe, je zelo zdravilno vpliva na hrbtenico sploh moške osebe, ki je že po naravi bolj impulzivna in potrebuje nekoga, da ga vsake toliko časa umiri in prizemlji ter ozemlji.